probe premijerna izvedba, ali imali smo jučer generalnu probu i u srijedu smo, odnosno u utorak smo isto već imali za publiku, tako da nam ovo nije prva izvedba, pa već imamo nekakve feedbackove i ljudima se generalno, mislim da ih je predstava dodirnula, da mi je posebno zanimljivo to što, mislim, nažalost sad je tako, ali radi se o izraelskom piscu i o temi koja se dotiče Izraelaca i Palestinaca, budući da je sad, nažalost, ponovno sukob, onda ti neki dijelovi predstave postaju u tom smislu aktualni ili se više čuju. Ali evo da se vratimo na ovu svjetliju temu, da su ljudi ponovno u kazalištu. Jučer je netko prije početka predstave doviknuo iz publike kao živjelo slobodno kazalište ili tako nešto. Znači, očito je ljudima potrebno da se vrate u kazalište. Eno smo vas vajeni gledati na odru, tokrat ste bili pa u publiki in kako vam je bilo? Ono je se mi prav tremo. Po enem letu popol sem prvi stop v gledališče. In cel čas sem razmišljal, kako jim je grozen. Čeprav zelo dobro poznamo, kako se bo... Jaz sem imel tremo, ker sem gledal predstavo, res, mislim, in sem občudoval, in sem cel čas razmišljal, kako to, da nima naš treme. Tako, prav čudno mi je bilo, prav neverjetno, tako posebno občutek malo, prav ono. Pa tako, nekak emocije, tako, ker sem nekako preveč emotiven. Prav smešno se mi zdi. Taka luknja se je zgodila, da razmišljal sem, kako bom zdaj jaz vstopil vse to nazaj. Tako, kako bom jaz to, tako kot oni. Super mi je bila predstava. Predstava vam je tudi kaj tako segla v srce, glede na to, pač v kakšni zgodbi govorimo, no? Pa zdaj spet na žalost postala zelo, zelo aktualna. Ja, jaz moram reči, da zdaj, ko smo se to, jaz sem v bistvu uskočila v to zgodbo, v 10 dneh smo to, mislim, pač je bilo to uskok in po dolgem času, pač kaj toliko časa nisem delala tega svojega poklica, sem spet na novo odkrila veselje do igre, tako da sem se predvsem ukvarjala s tem. In tudi zaradi kratkega časa, ki mi je bil na voljo, sem lahko počela stvari, ki so mi bile blizu, zato ker nismo imeli časa zdaj zelo veliko komplicirati in da bi se zdaj iskali poti, kaj bi da zdaj kdo rad in tako. In mi je bil pravzaprav užitek. Me pa, in ko malo pred premiero se je zgodila še ta zgodba v Izraelu in moram reči, da mislim, to me boli, to se mi zdi strašno, strašno je že ves čas. Moram reči, da v tej predstavi ni nekega govora o tem, se ne moreš povezati zdaj zgodbo, ki je resnično tam s to zgodbo, razen da je pač izraelski avtor. Tako da nisem povezovala tega, me je pa prešinila ta misel, kje smo, kaj delamo. Najprej čestitke za premiero, kako je bilo vam danes nastopati po končno spet pred živim občinstvom? Ja, moram reči, da sem kar užival. Včeraj smo imeli sicer en tak prvi stik z malo več gledalci in moram reči, da je bilo kar stresno, da sem nekako začutil, kaj to pomeni nekemu igralskemu organizmu, ker te spet nekdo gleda. Ampak danes je bilo to pa že nekako, bi rekel, obrnjeno v en velik užitek in veselje. Te najprej čestitke, ne, da ste sploh odprli teater, no, in to še s tako dobro premiero in to še s toliko ljudmi. Ste bili kaj presenečeni, no, da ste vse v takem številu odzvali, ker vemo, kakšni so pogoje za to, da sploh lahko človek pride v teater? Mislim, za samo premiero seveda sem vedel, da glede na to, da je le ekipa dost velika, da ne bo problema z samimi gledalci. Sem pa malo razočaran s tem, kar kažejo ponovitve, a ne? Ponovitev je še jutri, pojutršnjem, prodaja lahko reče, da gre zelo slabo, torej manj kot tisto, kar lahko sprejmemo trenutno v gledališče. In ko se pogovarjam s kolegi iz drugih gledališč, je seveda to situacija posod identična, tudi v kinematografih. Skratka, zgodilo se je nekaj, da se je publika odvadila hoditi, da zdaj tudi na nek način zaradi tega, ker se zahteva test oziroma prebolevnost oziroma cepljenost, da se malo ljudje bojijo tega oziroma nekateri še niso bili cepljeni oziroma niso preboleli. Tako da jaz vseeno upam, da zdaj, ker se je tako res tudi na hiter začelo vse skupaj, praktično petek smo zvedeli, da lahko odpremo in v manj kot enemu tednu že imamo prve gledalce, da je to v redu. Računam pa seveda, da publika ni pozabila na teater,
da ta mesec maj, ki je po navadi v normalnih letih že malo pase za teater, teater gre v glavnem, se začne tam nekje konc septembra, pa potem do aprila, zdaj pa se je to malo priveslo. Ne? Mi računamo, da zdaj smo začeli zelo pozno, praktično sredina maja, konc maja, da bomo letos poleti bolj aktivni. V Tivoliju pripravljamo Plečnikovo poletno gledališče in če bo vse po sreči, po 15. augusta začnemo igrati tam. Sicer pa že v okviru festivala Ljubljana so da naša predstava, s katero smo končali pravzaprav oktobra, 15. oktobra, premiera pa pol pet ponovitev v Križevniški cerkvi in julija igramo pet ponovitev v Križankah. No, potem pa računam po 15. augustu pa v Tivoliju tako otroški program kot program za odrasle. Tudi neki gostovalnih predstav bo, Beogradsko dramsko gledališče iz Beograda prihaja, potem HNK iz Zagreba, pa naše predstave, tako da mislim, da bo res pestro poletje, kar se tiče samega teatra v Ljubljani. Vse informacije pa verjetno najdem na vaši spletni strani, ne? Ja, tako je www.mini-teater.si.